Za krepčilen in zdrav spanec sta ključni dve stvari. Dobro ležišče in kakovostna letvena podlaga. Dormeo nudi širok izbor trpežnih in prožnih letvenih podlag, ki povečajo spalno udobje tudi do 30%. Pravilen položaj telesa med spanjem, enakomerna porazdelitev teže, prebujanje brez bolečin v vratu ali hrbtu, sproščujoč spanec in boljše zdravje. Vse to so prednosti uporabe letvenih podlag Dormeo. Brez ustrezne letvene podlage so ramena in boki še vedno izpostavljeni prevelikim pritiskom. Raziskave so pokazale, da letvene podlage Dormeo razbremenijo pritisk na predelih, kjer telo močneje pritiska na ležišče, zato se udobje pri spanju poveča tudi do 30%. Letvene podlage Dormeo so oblikovane tako, da izboljšujejo zračenje ležišča, preprečujejo zadrževanje vlage in nastajanje plesni na ležišču, zato bo vaše ležišče vedno suho in sveže. Odlikuje jih izjemna trpežnost, zato prenesejo tudi večjo težo. Križ je pri spanju najbolj obremenjen del vašega telesa. Letvene podlage Dormeo smo oblikovali tako, da lahko trdoto v križnem delu nastavite po vaši želji. Z nastavitvijo vgrajenih drsnikov ležišče nudi več ali manj podpore v ledvenem delu. Dormeo letvene podlage zaradi svoje prožnosti in strukture podaljšujejo življenjsko dobo ležišča. Običajna iverna plošča ovira pretok zraka in se ne prilagodi ležišču. Pri iverni plošči z luknjami je pretok zraka oviran, ležišče ni zračno. Če so deske širše, se ležišču in s tem telesu ne prilagajajo dovolj, hkrati pa je otežen pretok zraka. Deske s prevelikim razmakom lahko poškodujejo ležišče. Upognjene letvene podlage, ki pa niso izdelane iz brezovega lesa, se lahko lomijo, saj niso dovolj prožne. Letvene podlage Dormeo so narejene iz lepljenega brezovega lesa, ki je posebej cenjen zaradi svoje prožnosti. Imajo dveletno garancijo in certifikat LGA, ki zagotavlja izdelavo iz materialov prijaznih okolju. Vašemu ležišču zagotavljajo izboljšano prezračevanje in daljšo življenjsko dobo, vam pa udobje, ki ga od ležišča želite in pričakujete. Dormeo. Zbudite se na spani.